Dobar dan, jaz sem Dominik, energetski svetovalec, mreža En svet. Pozdravljeni. Dobar dan, Dominik. En dopis ste že dobili, ne? O tem, da vas obiščemo, tudi prek telefona smo bili dogovorjeni. Smiljan je prejemnik redne denarne socialne pomoči, a ta ne zadostuje za vse potrebe. Ker bi rad prihranil pri porabi električne energije, se je prijavil za paket za zmanjševanje energetske revščine občanov ali krajše zero. Zdaj bi mene seveda najprej zanimalo, kakšne so približno vaše porabe, s kakimi težavami se srečujete, kje imate najvišje stroške, ne? Imam pečico z A kategorijo. Aha, samo pečica, ne? Pečica, ja. Hladilnik je star nekje 10, malo več, okoli 15 let. Kaj pa žarnica ena? Pa še tam je ena nekje, sem videl tudi ena. Ja, imam žarnice, ja, imam te varčine. Koliko približno gorijo? Ob večeri, kako? Ja, pa jutro, ko se stane, ne? Pa to, ko se kuha, ne? No, od konca leta 2015 Ekosklad ponuja paket Zero za zmanjševanje energetske revščine občanov in to je Irena kar celovita pomoč. To je v resnici kar celovita pomoč, ker ne zajema samo paketa brezplačnih materialov, ampak zajema tudi predvsem obisk svetovalca na domu, svetovanca, meritve v njegovem domu, ki se potem tudi zabeležijo za izračun prihrankov, nasvete, ozaveščanje in potem v končni fazi izročitev teh naprav v okviru paketa, po potrebi se pa te naprave tudi namestijo. Postopek za paket Zero se začne na Centru za socialno delo. Ja, mi, ko pač rešujemo vlogo za izredno denarno socialno pomoč, prepoznamo uporabnika, ki bi ga lahko vključili v ta projekt, v energetsko pač svetovanje in uporabnik potem seveda podpiše svoje soglasje in to soglasje, to prijavnico potem mi pošljemo na Ekosklad. Vi imate porabe tam okrog 480 kilovatnih ur, to je recimo slovensko povprečje 350 nekje. Naš cilj pa seveda je, pa tudi verjetno vaš, ker strošek se s tem zmanjšuje, da grete še nižje. Mi bomo seveda s tem paketom tudi, ki ga imamo, pa malo z ogledom, vam pomagali pa tudi s kakimi nasveti, kak privačevati, pomagali ta prihranek, oziroma to količino, čim bolj znižati. Ne? Ni dovolj, da je samo novi, nova skrinja. Ne? Fajn je, da vsak milimeter leda pomeni izgube 10%, to pa se seveda pri električni energiji pozna, tak da boljer je boljer, ne? Boljer je samo pomembno, da je vedno nastavljen dejansko na konstantno temperaturo, da se ga ne ugaša, ne? Ker s tem se mu podaljšuje tudi življenjska doba in priprava za internet. Je non-stop priklopljena? Non-stop je priklopljena, ja. Naprave v stanju pripravljenosti, kot so vse tiste rdeče lučke, katere gorijo, ko gremo spat, ne? Ja. So tudi porabniki. In sicer znotraj Evropske unije ocenjuje na kar visoko vrednost, ne? Tudi do 30% bi tam bili po možni prihranki na poprečno evropsko gospodinstvo. Ne? Jaz bi vam svetoval, imamo sabo tudi v paketu, ne? Razdelilec, zadečo lučko, da se ta naprava pa še potem kaj drugega priklopi na tale razdelilec in predno se pač gre spat za lastnika stanovanjske stave oziroma za uporabnike, samo ta obveza, da tisto lučko ugasne. Ne? Smiljan tako poleg brezplačnega svetovanja prejme še paket materialov za zmanjšanje porabe energije in vode. Razdelila sem, tu že vzel ven, razdelila smo rekli, pač prihraniti, fajn ga je dati tam, kjer je čim več porabnikov, kateri gorijo non-stop. Ne? Vašne sijalke, ne, jih imenujemo led, pa te vašne so sijalke, žarnice so pa klasične z nitko, ne. Veliki porabniki 60 vatni, ne. To recimo, tale najmočnejša ima 20 vatov, ne. To pomeni trikratni faktor, trikratni prihranek, ne. Tile razni pelatorji in pa tale tesnila pa filtri so namenjeni temu, da vodo bolj razpršujejo, to pomeni, da dodajo zraven zraka več, to pomeni, da mešajo, dobite občutek, da voda bolj teče, ne? Čeprav je pa pipa manj odprta. To pomeni, tudi na vodi se da prihraniti.
Do sredine letošnjega leta je bilo izvršenih okoli 20 obiskov svetovalcev za zmanjšanje energetske revščine pri posameznikih. Pri obnovi večstanovanske stavbe socialno ogroženi preko ekosklada lahko pridobijo 100% subvencijo. Januarja letošnjega leta se je zakon o socialno-varstvenih prejemkih spremenil, tako da socialno pomoč lahko dobijo tudi lastniki stavb, nepremičnin, stanovanj in se jim pri tem, preko država, ne usede na to nepremičnino. Ta sprememba je relativno nova in nepoznana, ampak upamo, da se bo v kakšnem letu do dveh to razširilo in da se bo pač ljudje, bom rekel, upali zaprositi za socialno pomoč in potem tudi posledično za 100% subvencijo pri energetski obnovi. A ni vse samo v denarni pomoči. Jaz vam namreč glede na to, kar sem videl, napisal tudi eno priporočilo, kaj recimo še se bi dalo narediti morda, da prihranimo kakšne kilovat. Ne? Predvsem je namreč v prvi fazi to zelo pomembno zraven seveda materialnih stvari, da nekako začnemo spreminjati naše navade ali pa razvade, kakorkoli. Ne? Te je ponavadi najtežje.